Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. V temi dneva vlada uvaja digitalne bone, prejeli ne bi jih le dijaki, študenti in nekateri starejši od 55 let. Novi zakon pa naj bi zagotavljal slovenski preboj v najbolj digitalno vključujoče evropske družbe. Več bo pojasnil minister za digitalno preobrazbo Mark Boris Andrijanič. V studio prihaja tudi minister za javno upravo Boštjan Koritnik, ki se bo odzval na ultimat sindikatov javnega sektorja, ki od vlade zahteva, da se do torka opredeli do njihovih zahtev. Gostili bomo tudi državnega sekretarja na Ministrstvu za gospodarstvo Simona Zajca, ki bo pojasnil, zakaj na gospodarskem ministrstvu pričakujejo uveljavitev predkupne pravice države za Jorkov delež v Savi. Pogovarjali pa se bomo tudi s predsednikom fiskalnega sveta doktorjem Davorinom Kračunom, ki v februarskem poročilu opozarja, da močna gospodarska konjunktura zakriva slabšanje položaja javnih financ. Dober večer. Vlada je na današnji dopisni seji soglasno sprejela predlog zakona o spodbujanju digitalne vključenosti, ki so ga pripravili v službi za digitalno preobrazbo, ki jo vodi Mark Boris Andrijanič. Slednji pričakuje, da bo državni zbor zakon potrdil marca, kar bi pomenilo, da bi lahko začeli državljani tako imenovane digitalne bone unovčevati že maja. Vrednost digitalnih bonov bo znašala 150 evrov, z njimi pa vlada želi pomagati vsem srednješolcem in študentom pri nakupu moderne računalniške opreme, ki jim bo olajšala šolanje na daljavo. Do bonov pa bodo upravičeni tudi starejši od 55 let, ki se bodo udeležili subvencioniranih tečajev. Kot je na današnji novinarski konferenci še povedal minister Andrijanič, gre za prvi sistemski zakon, ki celovito ureja področje pridobivanja digitalnih veščin pri nas. Z njim naj bi zagnali največji program e-opismenjevanja v naši zgodovini. No in v studiju zdaj pozdravljam ministra za digitalno preobrazbo, gospoda Marka Borisa Andrijaniča. Dobar večer. Dobar večer želim. Zakon torej gre v parlamentarno proceduro, marca naj bi bil sprejet, oziroma to vsaj pričakujete, kaj poleg digitalnega bona ta zakon dejansko še prinaša? Najprej naj povem, da gre za prvi sistemski zakon, ki celovito ureja področje pridobivanja digitalnih veščin. Digitalni bon je samo delček tega zakona, ki uvaja celo vrsto ukrepov, zato da bomo pač bolje digitalno povezani in vključeni. No, na prvem mestu so brez dvoma brezplačni tečaji digitalnih veščin, ki jih bomo ponudili vsem družbenim skupinam. No, v letošnjem letu, ko s tem zakonom šele začenjamo, pa se bomo fokusirali na tiste starejše od 55 let in pa nad mlade. Starejšim od 55 let želimo tako omogočiti brezplačne tečaje osnovnih digitalnih veščin, ki bodo zelo praktično naravnane. Torej, naučili se bodo uporabljati stvari, kot je spletna banka ali pa spletne storitve javne uprave. Mladim pa želimo omogočiti prav tako že letos brezplačne tečaje programiranja, robotike, umetne inteligence in pa digitalnega podjetništva. Tudi s tem jih želimo navdušiti za tehniška znanja in poklice, ki jih danes tako zelo primanjkuje. Ja, tukaj sva zdaj govorila o teh izobraževanjih, ki bi naj bi bila brezplačna za te starostne skupine, ki ste jih omenjali. Kaj pa sam digitalni bon? Ne? Kako naj ga človek najbolj pametno izkoristi? Ta digitalni bon smo zasnovali po istem principu kot turistični bon. Bo skratka zelo enostaven za uporabo. Unovčili ga boste lahko pri nakupu različnih kosov računalniške opreme, pa naj gre za tablico, namizni ali pa prenosni računalnik, prav tako boste z njim lahko kupili tiskalnik, večfunkcijsko napravo, spletno kamero, miško, tipkovnico ali pa opremo za učenje programiranja. Skratka, unovčili ga boste lahko pri kateremkoli prodajalcu tovrstne računalniške opreme. Zdaj, tukaj ste se fokusirali na mlade, pa na starejše od 55 let. Kaj pa vsi tisti vmes? Ali predpostavljate, da so vsi ti pa digitalno pismeni? Nikakor ne. Je pa tako, da vse tiste vmes danes že pokrivajo druga ministrstva s številnimi drugimi programi. Tako da smo se v tej fazi osredotočili na tiste, ki po našem mnenju in na podlagi podatkov Evropske komisije potrebujejo največ pomoči. Prav pri starejših od 55 let je ta digitalna izključenost še posebej visoka. Zato smo se v tej prvi fazi fokusirali na njih. Kar se pa mladih tiče,
Je pa ta pandemija jasno pokazala, da veliko slovenskih družin nima moderne računalniške opreme, kar jih je jasno oviralo pri šolanju nadaljavo. No prav s to pomočjo dijakom in pa študentom, da nabavijo moderno računalniško opremo, želimo to vrzel čim prej premostiti. Gospod minister, čeprav razumem, želite do leta 2030 doseči, da bi imeli 80-odstotno digitalno pismenost v državi. Kakšni pa smo ta trenutek? Ne bo držalo. To želimo doseči že do leta 2028. No, žalostna resnica je, da je Slovenija trenutno pod evropskim poprečjem na področju digitalnih veščin. In prav ta zakon je ta mehanizem, s katerim bomo v naslednjih letih upam, da prebili povprečje in se, bom rekel, uvrstili med digitalno najbolj vključujoče družbe v Evropi. Zakaj mislite, da smo zaostali na tem področju? V Sloveniji, ne, nazadnje smo zelo inovativen narod, ne? Zdi se, da tudi dobro poslujemo digitalno. Zakaj smo? Mislim, da je razlog preprost. V digitalno vključenost in digitalne veščine se je enostavno nekaj dosti vlagalo v preteklih letih in desetletjih. Takšen zakon bi potrebovali že pred 10 leti, je pa jasno dobro, da začenjamo s temi programi zdaj in ne kasneje. Skratka, bolje pozno kot nikoli, a morali bi začeti že mnogo prej. Je ta zakon največji dosežek vašega resorja v tem dobrem letu dni? No, lahko rečem, da je predvsem najbolj zahteven projekt, ki smo se ga lotili. Namreč pisanje sistemskih zakonov ni enostavno. Se je treba upoštevati vse deležnike. Prav zato smo bili v intenzivnem stiku z številnimi strokovnimi organizacijami in strokovnjaki na različnih področjih. Moram reči, da sem bil zelo vesel odziva tudi tekom javne obravnave tega zakona, ko je prišlo kar nekaj zelo dobrih pripomb. Veliko večino smo seveda upoštevali. Tako da za nami je naporen, a uspešen proces sestave tega zakona. Bo pa jasno ključni korak tisti, ki se bo zgodil v državnem zboru. In že na začetku svojega ministrovanja sem povedal, da vidim digitalizacijo kot timski šport. Skratka, kot nekaj, v čemer lahko uspemo samo, če igramo skupaj. In glede na to, da digitalna vključenost nima politične barve ali pa strankarske izkaznice, jaz upam, da bodo vsi poslanci in vse politične stranke prepoznale pomen tega zakona. Ja, prej sem rekel, ne, da ste na ministrstvu dobro leto dni, sem se zmotil, ne, slabo leto dni. Čeprav razumem, je to samo začetek, da imate še precej idej, bi si želeli nadaljevati na tem ministrstvu tudi v prihodnje? Imate še večje načrte? No, poleg tega predloga zakona naj rečem, da sem še posebej ponosen na ekipo naše vladne službe za digitalno preobrazbo. Smo res mlad, zagnan in energičen tim, ki dela velike stvari. In s to ekipo verjamem, da bi dosegli velike zmage tudi v novem mandatu. Tako da, ja, idej nam ne bo zmanjkalo, talenta pa tudi ne. Gospod minister, hvala za obisk v našem studiu. Najlepša hvala za povabilo. Nova tema. Sindikati javnega sektorja so včeraj vladi postavili ultimat, naj se do torka do 15. ure opredeli do njihovih zahtev, sicer napovedujejo stavko. Dogovor o dvigu zdravniških plač, ki naj bi ga vlada sklenila s sindikati, ki zastopajo zdravnike in zobozdravnike, je sprožil plaz zahtev drugih sindikatov v zdravstvu in javnem sektorju nasploh. Sindikati v dejavnostih zdravstva in socialnega varstva so pogajanja z vlado začeli prejšnji petek, a so se srečanja že prvi dan vrnili razočarani. Medtem svoje zahtevajo tudi sindikati javnega sektorja. Želijo si dvig uvrstitve vseh delovnih mest v javnem sektorju za 6 plačnih razredov, pa tudi odpravo omejitve najvišjega plačnega razreda, ki ga je mogoče doseči z napredovanji za vse javne uslužbence. Zahtevajo še, da se določi avtomatično usklajevanje vrednosti plačnih razredov. Prav tako pričakujejo, da se vrednost najnižjega plačnega razreda dvigne na raven minimalne plače in se na to dogovorijo ustrezna razmerja tudi do višjih plačnih razredov. Minister za javno upravo Boštjan Koritnik sicer pravi, da bo zahtevo predal v odločanje vladi, a opozarja, da bi takšen dvig plač za 188 tisoč zaposlenih v javnem sektorju pomenil 1,5 milijarde evrov na leto. No, zdaj se mi je v studiju pridružil minister za javno upravo, gospod Boštjan Koritnik. Dobar večer. Dobar večer.
Torej, sindikati javnega sektorja zahtevajo više plače. Ne? Zagrozili so stavko in to tik pred volitvami. Kaj zahtevajo in kako odgovarjate na te zahteve? Sindikati javnega sektorja so predlagali, da se plače povišajo vsem javnim uslužbencem. Torej, vsem približno 185 tisočim. In sicer za 6 plačnih razredov, realizacija takšnega predloga pa bi pomenila povišanje javnofinančnih izdatkov za približno 1,5 milijarde evrov. To so, to lahko odgovorno trdim, gotovo pretirane zahteve in javnofinančno povsem nevzdržne. Ob tem, ko sindikati javnega sektorja na eni strani zahtevajo više plače, pa podatki, ki smo jih pripravili na ministrstvo za javno upravo, kažejo, da plače v javnem sektorju dejansko ves čas rastejo. Pri nekaterih poklicnih skupinah se je povprečna plača povišala tudi za več kot 50%, pri nekaterih drugih bistveno manj, pri funkcionarjih in direktorjih skoraj nič. In zelo nenavadno je, da groziš stavko, ko se ti plače tako občutno povišujejo. Tako da razlog za stavko ne more biti, da se plače v javnem sektorju ne bi dvigovale oziroma bi rasle počasneje kot v gospodarstvu, ampak je lahko, torej vsaj glede na zahteve, ki so jih včeraj podali, samo to, da se bodo eni poklicni skupini zdravnikom začasno dvignile za približno 25%. Torej gre bolj za zahtevo, ki temelji na primerjavi, kdo reče tudi zavisti z drugo poklicno skupino. Ampak poglejte, ne, sindikati zdaj vendarle trdijo, da je z dvigom zdravniških plač prišlo do razpada enotnega plačnega sistema. Glede, podatki, ki smo jih pripravili na ministrstvu, kažejo, da že od leta 2015, kljub enotnemu plačnemu sistemu, plače rastejo povsem različno po posameznih poklicnih skupinah. Tako da enotni plačni sistem ni povezan s tem, da plače enotno naraščajo vsem skupinam in reči torej, da dvig plače eni poklicni skupini pomeni razpad enotnega plačnega sistema, je ob tako različni rasti plač v zadnjih 7 letih najmanj nenavadno. Treba je tudi poudariti, da zdravniki, na katere se sklicujejo vsi drugi sindikati javnega sektorja, nikakor niso tista poklicna skupina, ki bi jim plače zrastle v tem obdobju najbolj. Zanimivo pa je, da sindikati očitkov o razpadu enotnega plačnega sistema niso sprožali takrat, ko so se plače ločeno dvigovale, da nima v šolstvu ali policiji. Zdaj, eden izmed očitkov javnega sektorja, zakaj stavkati, je tudi to, da se vlada ne želi pogajati, ne? Ampak pogajanja, če prav razumem, tečejo. Kaj torej predlaga vlada za javni sektor? Absolutno, socialni dialog teče. Vlada je odprla prostor za pogajanje o višjih plačah, hkrati pa tudi za večjo povezanost plačila za delo z rezultati dela. Torej, višji delež variabilnega nagrajevanja in sicer do 100% osnovne plače ob hkratni možnosti znižanja plače javnemu uslužbencu v primeru, podarjam, začasnega nedoseganja rezultatov. Sindikatom so bila včeraj predstavljena izhodišča za pogajanja, za katera me je pooblastila vlada in ključno sporočilo teh izhodišč je, da morebitno povišanje plač ne sme ogroziti vzdržnosti javnih financ. To pomeni, da v imenu vlade pri pogajanjih sindikati javnega sektorja zasledujem 2 cilja. Večjo vlogo variabilnega nagrajevanja, kot je to tudi že v zasebnem sektorju, in pa vzdržnost javnih financ. Kako se torej nameravate spopadati s temi zahtevami javnega sektorja v prihodnje? Torej, kot vodja vladne pogajalske skupine bom glede na vsebino včerajšnjih pogajanj o zahtevah sindikatov seznanil vlado, ki bo potem v tej zvezi sprejela odločitev, kako naprej s pogajanji. Hkrati bom vlado seznanil tudi s podatki o gibanju plač v javnem sektorju v zadnjih letih po posameznih poklicnih skupinah. Se menim, da brez teh podatkov ni mogoče sprejemati odločitev, ki so tako občutljive za javne finance. Recimo, 1% povišanja plač pomeni za približno 50 milijonov višje izdatke. In že sedaj preliminarni podatki kažejo, da v takem poviševanju plač, kot se nam dogaja v zadnjem obdobju v javnem sektorju, lahko v zasebnem sektorju samo sanjajo. No, poglejte, ampak vendar, sindikati so vladi včeraj postavili ultimat, da mora vlada odgovoriti do torka, do 15. ure. Kako to komentirate? Prva pogajanja so potekala včeraj in že po 2 urah so sindikati postavili ultimat. Nekoliko nenavadno je,
postavljati ultimate že na začetku pogajanj, razen če pogajanj v bistvu ne želiš, ker ti je interes stavka javnega sektorja v predvolilnem času. Sindikate sem upozoril, da gre za tako pomembna vprašanja, tako težke predloge, da mora o tem razpravljati vlada in jih tudi prosil, da rok prilagodijo datumu seje vlade. Vlada bo na sindikalne zahteve, ki so bile izpostavljene na včerajšnji seji pogajalske komisije, odgovorila, vendar pa glede na zahtevnost vsebine in razpored seje vlade ni mogoče zagotoviti, da bo to v torek 15. februarja, kar smo v sindikalni strani tudi povedali. Zanimivo je, v sredo, torej za sredo 16. februarja, so nekateri sindikati vladi napovedali stavko. In včeraj nihče od sindikatov ni rekel, da jo bodo preklicali, če bi odgovor vlade dobili do torka. Vlada bo o tako zahtevni vsebini opravila razpravo na redni seji in ta je praviloma ob četrtkih. Sindikati bi torej odgovor lahko dobili do petka po četrtkovi predvideni redni seji vlade. Verjamemo, da si sindikati dejansko želijo odgovora vlade, da torej to ni le nek slepilni manever, ker so stavke že napovedane. Gospod minister, hvala za vaša pojasnila. Hvala tudi vam. Saga okrog prodaje hotelov Sava na Bledu se nadaljuje. Včeraj je na nujni seji Komisije za nadzor javnih financ nastopil državni sekretar na Ministrstvu za gospodarstvo Simon Zajc in glede morebitne prodaje 43-odstotnega lastniškega deleža luksemburškega sklada York podjetju Prestige Tourism, za katerim stoji madžarski kapital, povedal, da pričakujejo, da bosta slovenski državni holding in Ministrstvo za finance v svojem delu nalog po preučitvi vseh relevantnih okoliščin uveljavila predkupno pravico državnih lastnikov družbe. Po informacijah ministrstva SDH pridobiva potrebne ekonomske in pravne podlage za sprejem optimalne odločitve ob upoštevanju, da je državna naložba v Savi v strategiji upravljanja kapitalskih naložb države opredeljena kot pomembna, pri čemer najnovejši letni načrt upravljanja dopušča, da državni akterji svoj lastniški delež zmanjšajo oziroma naložbo vsaj delno prodajo. Državni sekretar na Ministrstvu za gospodarstvo, gospod Simon Zajc, je zdaj naš gost v studiju. Dobar večer. Dobar večer. Zakaj ste včeraj na Komisiji za nadzor javnih financ dejali, da država pravzaprav mora uveljaviti predkupno pravico po vaše, ne, če je že zdaj konec koncev ta delež bil v zasebni lasti? Ja, v strategiji, ki je veljala do konca lanskega leta, je bilo določeno, da bo glede na to, da ima v slovenskem turizmu država relativno visok delež, da je potrebno se s tem bolj načrtno ukvarjati. Torej, potrebno je, da se podjetja, v katerih je država lastnik, da se konsolidirajo, potem dokapitalizirajo, potem pa se tudi odloči naprej, kaj bomo s tem delom slovenskega turizma naredili. Je pa to tako pomembno, da privatizacije v takšnem delu ne moremo popolnoma prepustiti na ključju, ampak je potrebna velika skrbnost in načrtnost takšnega dela. In iz tega izhaja tudi naše prepričanje, da v tem trenutku, ko je ta priložnost dana na mizo, da bi država, da bi bilo smiselno, da država to predkupno pravico uveljavi. Vsekakor tudi na podlagi tega, ker imamo nekaj slabih izkušenj z takšnim načinom privatizacije, kjer se ni dobro vedelo, kdo in kakšne načrte predvsem ima z nakupom. Naprimer, kaj se bo kasneje zgodilo? Ne? V primeru Lendavskih toplic, takrat je tudi MGRT oziroma minister Počivalšek temu nasprotoval in se je izkazalo, da je imel takrat prav. Podobno razmišljamo sedaj. Mi v tem trenutku tudi pripravljamo strategijo za turizem do leta 2028. In v tej strategiji, ki bo končana nekje v mesecu in pol, potem seveda še čez vse postopke na vladi, ampak v tej strategiji bomo tudi določili, kaj potem s tem deležem narediti, kako upravljati z državnim lastništvom v turizmu z namenom, da dvignemo kakovost, da dvignemo dodano vrednost. Ker ko smo gledali, kaj je narobe s turizmom do zdaj v prejšnji perspektivi oziroma v prejšnji veljavnosti strategije, smo ugotovili, da enostavno slovenski turizem za zdaj prinese premalo dodane vrednosti. In to je tisti glavni problem, ki ga vidimo tudi v podjetjih, ki so v lasti države. Ja, verjamem, da je v tej strategiji tudi oblikovanje turističnega holdinga. Kako daleč pa je država s tem po vašem?
Ja, v prejšnji strategiji so bili ti koraki razdelani, vendar pa je potem štrene celotne strategije, ne, ker se je izvajala v resnici tri slabe leta, potem pa smo se 2 leti ukvarjali z COVID-om. Je COVID vplival tudi na to, da SDH te strategije ni uspel uveljaviti do sedaj? So pa Sava hoteli verjetno pomembni za ustanovitev tega holdinga, čeprav razumem zakaj. Ja, Sava Turizem je velik igralec v slovenskem turizmu. Seveda so še nekatera druga podjetja, ki jih ima tudi država v lasti. Ampak tukaj govorimo o skoraj 30 odstotkih vseh hotelskih sob in podobnih sob v Sloveniji. Tukaj govorimo o polovici zaposlenih, o polovici prihodkov, ki jih nastanitve prinesejo v Sloveniji. Torej, ni zanemrljiv ta delež. Ob zavedanju seveda so to lokacije, ki so za slovenski turizem značilne in zelo pomembne. Ja, vaše razloge, da želite uveljaviti predkupno pravico, so popolnoma drugačni, kot smo jih slišali strani opozicije. Ne, tam problematizirajo to, da bi hoteli prišli v last Mađaro. Ne. Vse so že zdaj v bistvu delno bili v lasti Luksemburžano, tudi tujcov. Zakaj so problemi Mađari po vašem? Po našem mnenju, iz katere države prihaja investitor, ne sme biti pomembno. Kar je pa je, pomembno pa je, kakšne izkušnje za to panogo takšen investitor ima, kaj namerava storiti s to investicijo in kako lahko te svoje namene tudi garantira, da jih bo zares izkoristil. Iz kje prihaja, pa ne bi smelo biti pomembno. Kaj se bo po vaše zgodilo, odloča SDH? Tako, zadnja odločitev, zato je pristojen, zato je bil ustanovljen SDH, bo na strani SDH-ja, mi smo svoje mnenje povedali, seveda pa SDH v tem trenutku analizira vse vidike, tudi pravne, kako do tega priti, ali je smiselno, na kakšen način, tako naprej. In zato SDH je in verjamem, da bodo svoje delo opravili temu primerno. Ja, vi pa pravite, da je smiselno. Gospod Zajc, hvala za opisko v našem studiju. Tako, po teh informacijah, ki jih imamo trenutno, mislimo, da je smiselno. Hvala lepa. Sprejeti ukrepi strukturne narave, ki niso povezani z epidemijo COVID-19, bodo v prihodnje javno-finančno stanje javnih financ poslabšali za 2,2 odstotka BDP-ja na leto. Kar zgolj v letu 2022 pomeni okoli 1,2 milijarde evrov, je v februarskem poročilu opozoril fiskalni svet. Trenutna močna gospodarska konjunktura zakriva slabšanje strukturnega položaja javnih financ, so še opozorili v najnovejši publikaciji Javnofinančna in makroekonomska gibanja. Dodatna tveganja za vzdržnost javnih financ po njihovo predstavljajo morebitne dodatne zahteve po dvigu plač v javnem sektorju zaradi sprejetih parcialnih dogovorov in predlagana dohodninska reforma, ki bi lahko v primeru izvedbe omenjeni strukturni učinek tudi več kot podvojili. Sprejeti in morebitni dodatni ukrepi, ki bi vodili v dvig porabe ob odsotnosti reform, ogrožajo vzdržnost financiranja pokojninske in zdravstvene blagajne že na kratek rok, so še navedli med ključnimi poudarki. Dr. Davorin Kračun, predsednik Fiskalnega sveta, dobro večer. Dobro večer. Sprejeti ukrepi strukturne narave, ki niso povezani z epidemijo COVID-19, vas torej skrbijo, pravite, stanje javnih financ bodo poslabšali za 2,2 odstotka BDP-ja na leto. Kaj pravzaprav to pomeni? To pomeni, da bodo ukrepi, ki so povečevali porabo v obdobju COVID-a, ostali in bodo ta poraba bo ostala povečana tudi v naslednjih letih. Zato govorimo o strukturnem povečanju javne porabe. Ko smo ocenjevali COVID ukrepe, je seveda jasno, moralo priti do velikega porasta javne porabe zaradi reševanja akutnih problemov. Ampak naše stališče je bilo, da mora ta porast javne porabe biti ciljan in začasen. To pomeni, da s tem, ko bo se nevarnost epidemije umaknila, da bo možno ponovno normalizirati javne finance oziroma porabo. Pri strukturnih ukrepih oziroma strukturnem poslabšanju pa govorimo o tistih ukrepih, ki pravzaprav so bili sprejeti formalno v okviru proti COVID ukrepov, dejansko pa vlečejo posledice tudi v prihodne, kajti
Konkretno? Konkretno. Bilo je kar nekaj takšnih ukrepov na področju javne porabe, recimo na področju pokojnin. Nekajkrat je prišlo do popravkov, ki so trajni, potem je na področju zdravstva. Tudi stvari se ne bodo vrnile na prejšnji nivo. Potem, recimo, če omenim zakon o dolgotrajni oskrbi, finančne posledice bodo prišle do izraza šele v prihodnje. In seveda, da ne govorim o povečanju plač v javnem sektorju, začenši z zdravniki, z negovalnim osebjem, tudi to so strukturni premiki. Ampak moram pojasniti, ne dvomim v upravičenost vsakega od teh ukrepov. Ampak, ko pa se štejemo in kakšne so posledice za javne finance, pa vidimo, da gre tukaj za 1,2 milijarde za vsa naslednja leta, torej za vsako naslednje leto, že če ne pride tudi do tistih ukrepov, ki še niso dogovorjeni ali uzakonjeni. Glede na to pa, kaj se dogaja in v državnem zboru in v socialnih pogajanjih, pa je seveda tveganje, da se bo ta primanjkljaj podvojil. No, saj omenjali ste v bistvu dvig plač v zdravstvu, zdaj neke dodatne zahteve so sindikalistov, ne, torej zahteve po dvigu plač v javnem sektorju. Prej smo poslušali gospoda Koritnika, ne, da bodo ta pogajanja očitno naporna, da ne pridejo skupaj, ampak si lahko sploh še ta vlada privošči kakšen dvig plač v javnem sektorju? Veste, kratkoročno si lahko privošči marsikaj, ampak ceno bo potrebno plačati v oblik in čim bolj bo prišlo do povečanja javne porabe, tem bolj zahtevno bo potem uravnovešanje oziroma ponovna konsolidacija javnih financ. Kratkoročno, seveda zaenkrat še ni problemov. Tudi možnost zadolževanja po zelo ugodnih pogojih je še prisotna, vendar ne bo več dolgo in seveda vsaka zadolžitev pomeni obremenitev za dolgo vrsto let naprej. No, vemo, da ste večkrat poudarjali v zadnjem času, da fiskalno pravilo v tem času bitke s COVID-om ni veljalo. Kako pa gledate na to pomoč zdaj ob krizi s cenami energentov, energetski voucher in podobno? Podobno kot na vse druge ukrepe, ki povečajo javno porabo. Verjetno je možno najti dovolj argumentov, s katerimi jih upravičite, ampak gradijo povečano javno porabo in zato so problematične. Zato pričakujemo od politike, od vlade in od državnega zbora, da enostavno postavi prioritete in v okviru prostora, ki je za javno porabo, pač vse te želje, vse te potrebe spravi na tisto raven, da bodo javno finančno vzdržne. Seveda pa Slovenija ima na srednji in dolgi rok ogromno nakopičenih problemov v zvezi z javnimi financami. Od staranja prebivalstva do resnih zdravstvenih reform in pokojninskih reform, vse to nas čaka ob dejstvu, da je v zadnjem letu, ko so bili gospodarski rezultati ugodni, ko je konjunktura napredovala, vendarle prišlo tudi do primanjkljaja in tudi do povečevanja zadolžitve. Ampak pogledajte, gospod Kračun, ne, vlada ves čas razlaga, da se je ugodno zadolžila, da dela, da ukrepe sprejema za ljudi, da bodo ljudje od tega nekaj imeli. Kaj vas konkretno glede tega morda zmoti ali se z njimi strinjate? Zadolžitev je koristna in ugodna do prave mere. Mi zaradi ekspanzivne monetarne politike, ko je obrestna mera praktično pri ničli in ko Evropska centralna banka odkupuje na sekundarnem trgu državne obveznice, pomeni, da je tudi povpraševanje po slovenskem javnem dolgu zadosti visoko, ampak to se lahko z majhnimi spremembami, se to povpraševanje lahko pokaže kot navidezno. In kar seveda močno zaostri javnofinančno situacijo v prihodnje in močno zaostri pogoje, po katerih bo Slovenija refinancirala svoje obveznosti. Poglejte, tole vas še moram vprašati. Ne? Očitno je zakon o dohodnini tik pred sprejetjem, saj tako se zdi. Kako vi gledate na ta zakon? Rekel bom, še en zidak k nevzdržnosti javnih financ.
Zakaj? Zato, ker delali smo različne izračune. Že predlagatelj, to je vlada, ugotavlja, da potem, ko bo ta zakon v polni meri, ko bo vse olajšave prišle do izraza, bo to pomenilo na letni ravni primanjkljaj 800 milijonov evrov. To je 1,5% bruto domačega proizvoda. Mi smo potem poskušali še z dinamičnimi modeli, torej da upoštevamo tudi ta povratni učinek na gospodarsko aktivnost. Seveda, vsaka napoved je tvegana in tudi rezultati se zelo razlikujejo v odvisnosti od tega, kakšen model vzamemo. Ampak pokazalo se je to. Nekaj modelov je pokazalo pozitiven učinek na gospodarsko rast, nekaj pa ne. Ampak nasprotno pa vsi modeli pa so pokazali negativen učinek na javne finance. To pomeni, da bo to dodatno prispevalo k javnofinančnim primanjkljaju in s tem tudi k zahtevam po povečanem zadolževanju. Gospod Kračun, če zaključiva tale pogovor z vprašanjem, kdaj se bo fiskalno pravilo spet zaostrilo in kaj to lahko pomeni za nas? Zdaj, seveda moramo ločiti. Pomembna je vzdržnost javnih financ. Fiskalno pravilo pa je samo način, je pa samo dogovor, s katerim se evropske države dogovorijo, na kakšen način bodo poskrbele, da bo evropski finančni prostor stabilen in da bodo še naprej imele evropske države zaupanje finančnih trgov. Zato je zaradi tega je potrebno, da so fiskalna pravila čvrsta, da so fiskalna pravila tudi razumljiva, da so fiskalna pravila takšna, da jih države lahko upoštevajo. In trenutno sicer res določeni vidiki fiskalnih pravil niso bili v veljavi, torej nismo izračunavali strukturnega ravnovesja. Ampak tudi izjemne okoliščine in odstop od fiskalnih pravil v izjemnih okoliščinah je del fiskalnih pravil. Čim prej pa je potrebno v evropskem merilu sprejeti dogovore, ki bodo utrdile zaupanje finančnih trgov v trdnost evropskih javnih financ. Dr. Kračun, hvala za obisk v našem studiu. Prosim. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo prišli do konca nocojšnje teme dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Spet smo skupaj jutri. Lep preostanek večera. Glejte Novo24 TV še naprej in lahko noč.